kaj so nam zapustili predniki in kako to spremeniti v tokratni oddaji Klepet ob kavi, o izkušnji Tine Hrast, ki je rodila doma, pa tudi s Tadejem Pretnarjem o libijskem tektitu. Zdravo, živo, slavo! Wow, kako čudovit izziv se je začel dejansko po svetu. Iz špansko govorečih držav prihaja tudi v Slovenijo. In kaj je to? Gre se za to, da so se ljudje odločili, da bodo malo pospravili smeti za sabo in sicer iz narave. In nov challenge, se spomnite takrat, ko je bil Ice Bucket Challenge, ko so se ljudje iz tisto ledeno vodo polivali. Dober, ne, sej super, Wim Hof bi se strinjal, da je to super zadeva. Ampak meni je tale izziv, ki se je zdaj začel širiti, še posebej všeč. Gre za to, da mladi v naravi enostavno pridejo tja z vrečami, se podružijo, pospravijo dejansko tam smeti in na tašen način, kaj na tašen način naredijo? Ogromno, zares ogromno, ne samo za naravo, tudi za svoje potomce. In še kako pomembno je in še kako važno je, kaj so počeli za nami, tisti za nami in seveda, kaj bomo počeli mi za tiste, ki so pred nami. Na kakšen način je to vse skupaj povezano in kako narediti neko tako generalno čiščenje, da fajn pometemo za sabo, o tem bodo danes spregovorili moji gosti. Lepo pozdravljeni, dobrodošli, magistra Vatelino, pravilno sem pravilno povezana, tako, in pa doktor Dernoškova, lepo pozdravljeni, dobrodošli. Danes bomo govorili o tem, kako pomembno vendarle je poznati zgodbe naših prednikov. Včasih so ljudje hodili k spovedi in pri spovedih so se zadeve zapisovale. In danes lahko še nekako raziščemo pa ugotovimo, kakšne so življenjske zgodbe naših prednikov. Ampak danes pa ljudje več ne hodijo spovedi oziroma se upam, da to ne zapisuje. Se pravi, bomo brez informacij. No, se pa greh psihoterapevtu. Dobro. Ja. Tam se pa tudi zapiše. Tam zgodba. Se pa tudi zapiše. Ja. Torej, za sam začetek, zakaj je pomembno poznavati vse to? Te zgodbe so pomembne, ker se prenašajo na nek način nezavedno iz roda v rota. In te vzorci potem začnejo motati naš vsakdanjik in naše delovanje in napredke. In lahko se kažejo čez različne simptome. A ne? In na žalost se ljudje odločijo to pospravljati, če le potem, ker je res zelo, zelo preveč onesnaženo. A ne? In takrat medve nastopva pri pomoči tega čiščenja. Ja. Se pravi, to ni čiščenje samo tvojega življenja, ampak dejansko vse nazaj, sem prav razumela, doktor Dernoškova? Seveda. Mi namreč dobimo od svojih staršev tako gene kot vedenjske vzorce. In včasih kakšni vzorci odzivanja ali pa reševanja problemov niso najbolj učinkoviti. In takrat mora pač nova generacija najti pač nekaj novega. Se na nov način v bistvu soočati. Kajti prej je pa obremenjena s problemi prejšnjih generacij in pa tudi z mogoče včasih ne najboljšimi vzorci reševanja problemov. Mi smo genialci za to, da pospravljamo stvari pod preprogo, se delamo, da jih ni, da mižimo, ko noji glavo v pesek in tako naprej. Torej, da ali ne vprašanje, lahko podedujemo nesrečo po svoji družinski liniji? Torej, lahko podedujemo ne samo slabe gene, ampak tudi neko družinsko nesrečo? Pa veste kaj, to je mogoče malo preveč posplošeno, ne? Da bi rekli, lahko na nek način podedujemo nesrečo. Ne? Ja, na nek način ja, no, sem ne tako dobesedno. Lahko podedujemo miselne vzorce, ki tako, nas bodo peljali ja, na srečo. Tako, ja, ki nas peljajo po tej poti, da nismo srečni, no, na ta način, ne. Ja, da torej ne bomo poenostavili. Podedujemo, naprimer, podedujemo temperament. Temperament je nekaj, kar je genetsko določeno in seveda temperamenta ne moramo zamenjati. Lahko pa zamenjamo pač, kako ta temperament izrazimo tekom življenja. Omenili ste besedo programi. A ne? Zdaj, jaz imam
na svojemu računalniku recimo Windows 95, ne? Pa to pol pomeni, da ga moram dol zbrisati pa dati novejšo različico gor. A to pri nas tudi tak deluje? Ja, na nek način. Ja. Ko se ozavešča, imamo veliko šans, da se lahko tudi zbriša. Ne? Se, dokaj je neozaveščen, ga ne moramo zbrisati, ker ne vemo, kako to izgleda. Ne? Zdaj, a veste, slovenska družba je na nek način zelo pridna. Ne? Mi se radi pohvalimo s tem, tudi, da smo pridni. Pa... Ampak dr. Gržan je povedal beseda, priden pomeni zasužnjen. Ja, ja. Ampak, a veste, to, ta zasužnjenost gre generacije nazaj. Ne? In zdaj, če pogledate iz najine prakse, se vidi, da taki zelo pridni ljudje, zasužnjeni, a ne, so čudoviti delavci v korporacijah. A ne? Tako da, to je en prenos take nesreče, a ne? Kolikor ste omenila. Tako. Ja. Moram vama nekaj povedati. Sama sem začela spoznanjati psihogenetiko, pa tudi epigenetiko, me navdušilo. In tudi sama sem določene stvari doživela in sem rekla, wow, jaz bi pa rada imela nekaj, kar se predaje iz roda v rod, da zapisujemo noter od receptov do čustvovanj, do tega, kaj je bilo, ne vem, kakšna je bila menstruacija, pa do tega, kakšni so družinski običajne napisani. A ne? In smo ustvarili rodovno knjigo žensk. A veste, kako malo ljudi briga, kaj bodo dejansko brali, gledali njihovi potomci? Pa kaj so doživljali naši predniki? Ne povezujemo tega? Ja, družba se je zelo spremenila. Ne? Ta narcisistična družba ni v stiku s svojimi predniki, s koreninami, z rituali, ki smo jih imeli, z praznovanji. Ne, in te stvari se brišajo, so pa zelo pomembne. To se tako vidi. Dejansko poudarjamo pomen in vlogo posameznika, vendar je pa posameznik samo en kamenček v mozaiku. In s tem, če mi tako zelo postavimo posameznika v center in mu tako pravzaprav omogočimo, da so tudi odnosi, ali pa ne samo odnosi medčloveški, ampak tudi odnosi z preteklostjo in prihodnostjo, da so tako zelo nepomembni, ker pač lahko preživi sam, dejansko ta posameznik potem ne bo srečen, ampak bo zelo, zelo tesnoben. Namreč varnost ti pa da dejansko to, da si upet v nekaj, da si nečemu zavezan, da nečemu pripadaš. Zato mogoče je to eden od razlogov, zakaj se nam število ljudi, ki ima anksiozne motnje, beri bolezensko izraženo tesnobnost iz leta v leto povečuje zlasti med mladimi. Ja, sigurno bi se navezala na to, ker razvojno, veste, kad so otroci bili zunaj, ne pod budnim očesom svojih staršev, a ne se je razvojno, so šli čez neke frustracije, so se skregali, so bili prijatelji, niso bili prijatelji, ne. In ko so bili stari 20 let, ni bilo strahu pred zavrnitvijo, ne. Zdaj se pa ta strah pred zavrnitvijo spreobrača v hudo tesnobo, a ne? Zato, ker razvojno ni bilo v eni fazi predela, ne? Niso šli čez to. Ne? Tako da to je zelo pomembna zadeva. Ne? To je to. Kaj, ja. Torej, starši danes ne vzgajajo svojih otrok na pravi način? Kako? Preveč jih ščitijo. Ja, pa zelo veliko staršev zelo preveč ščiti svoje otroke. Mi govorimo o helikopterskih mamah, ki ves čas pazijo, da se potomcu ne bi kaj hudega primerilo. In potem, ne, vstati se naučiš iz problema, pa samo, če prej parkrat padeš. Pa premalo igre imajo, a ne, ker je toliko obveznosti. A veste, že v vrtec so dali en kup angleščini in ne vem kaj še vse, a ne, in se otroci premalo igrajo. Dobro. Ali bi na neki točki starši morali otroku povedati vse, kaj se njim dogajalo, pa kaj se je dogajalo njihovim staršem, pa babice, pa detki, da dejansko spregovorijo. Kako je s tem? Zaradi tega, ker sama pri sebi, če pogledam v moji družini, šele zdaj sem določene stvari zvedla od babice, ki mi jih prej ni povedala. In velikokrat zadržujejo ljudje to
zase v tem smislu, ne, vse je bilo fajn, ja, super je bilo, sam tvoja prapra babica je bila posiljena, ono, tretje, ker vemo, da naši predniki so živeli v zelo razburljivih časih. Morda jih preveč ščitimo pred slabimi informacijami. Ja, mogoče njih, pa sebe tudi. Pa sebe tudi, ja. Odlično. Tale trenutek pogledamo prispevek o psihogenetiki kot takšni. Zelo zanimivo. In še več informacij o tem, potem pa se vrnemo in nadaljujemo s pogovorom. Se družinski problemi in težave lahko dedujejo? Je možno, da ženske v družini dedujejo nezvestega partnerja, gen zapuščene ženske? Bo hči naredila iste napake kot njena mama in babica? To so vprašanja, na katerega odgovor ima danes tudi znanost, čeprav so se naši predniki že od nekdaj zavedali, da ne dedujemo samo bolezni, ampak tudi družinsko srečo in nesrečo. Psihogenetika je znanost med psihologijo in genetiko, ki se ukvarja ravno s tem. Nastanek psihogenetike kot znanosti so namreč sprožile ugotovitve, da človek od svojih prednikov ne deduje le bolezni, ampak tudi določene načine mišljenja, čustvovanja, delovanja. Tako je ključno poznavanje družinskih zgodb naših prednikov, še posebej po ženski rodovni liniji. Pogovorite se s svojimi starši, starimi starši, kakšno je bilo njihovo življenje, kakšna prepričanja so imeli, kako so rodili vaše starše, v kakšnem okolju so živeli, kaj so jedli. Vse to je bistvenega pomena, zato si je pametno vse to tudi zapisovati in najstarejši ženski vašega rodu predati žensko rodovno knjigo, ki se zapisi žensk prenaša iz roda v rod. Je družinski način spremljanja psihogenetike, ki se ukvarja z iskanjem prednikov oziroma raziskovanjem družinske zgodovine in iz teh podatkov išče odgovore na vprašanja, na katera pogosto ne najdemo odgovora. Čemu poštenjaki živijo v revščini, nepošteni pa so bogati? Zakaj nedolžne doletijo različne nasreče, malo pridežne in prevarante pa spremlja sreča? Natančna analiza tragičnih izkušenj naših prednikov in osvoboditev od njihovih napak daje človeku možnost nekega ponovnega rojstva. Problemi in težave se vlečejo iz roda v rod, vse dokler jih ne prepoznamo in ozavestimo. Genski zapis je namreč koda, ki jo lahko spremenimo le pod pogojem, da jo poznamo, da torej poznamo življenjsko zgodbo naših prednikov. Naše zdravje in bolezni, čustva, značaj in usoda se prenašajo iz roda v rod kot štafetna palica. Takole, če torej še ne poznate zgodb svojih staršev, svojih starih staršev in tako naprej, potem naj vam povem, da boste danes dobili en recept, takle, kar prek ekran vam bodo posredovali moji današnji gosti za eno družinsko soočenje. Ja, da se o tem govori, a ne? Da se soočijo. In da se o tem govori, recimo, da se o čem govori, o čem točno? Da se govori o življenjskih zgodbah članov družine. Namreč s tem se člane družine tudi med seboj povezuje. In govoriti je potrebno o teh stvareh v okolju, ki je prijazno, ki je spodbudno in ki je podporno. Ne recimo na neki veselici, kjer se slučajno dobijo in je alkohol zraven in potem pride tudi do neprimernih zbadanj in debat, ki niso pravzaprav nepodporne, ne ustrezne. Namreč te stvari bodo v vsakem primeru prišle preslej na dan. S tem travme družinske zgubijo moč. Ko v njih spregovorimo, ko postavimo stališče do tega, zgubijo moč skozi generacije. Ne? Ampak veliko družin funkcionira po sistemu manj je več. Manj, kad se vidijo, bolj se razumejo. Da ne hodijo noter v te zgodbe, pa kar malo ignorirajo, da se nekatere stvari dejansko niso zgodile. A ne? Pa pol itak se družina, če gledamo širše, se srečujejo na pogrebih, pa mogoče kakšni poroki, ampak to še zdaj ni več tak modern niti. Ne? Se pravi, takrat, kadar smo skupaj, trezni, da kako načnemo, kako bo zdaj neka gledalca, gledalec načel ta to družinsko soočenje, na kakšen način je to? Vse, ko en to začne, pol se mi zdi, da se bo začela ta snežna kepa kot elit.
Morda se splača začeti najprej z enim sogovornikom. Recimo, da je nekdo pobudnik takšnega recimo čiščenja omar okostnjakov, ki so se nabrali v desetletjih in da mogoče en človek, ki se za to odloči, začne najprej z enim sogovornikom in potem oba pridobita še vsake enega, dokler se pravzaprav ljudje ne srečajo in o tem drug drugmu povejo svoje mnenje, tudi izlijajo dušo. Še ena stvar je, ki sem jo ugotovila. Včasih sem mislila, da je moja družina pa res čudna. Ampak danes pa ugotavljam, da vsak zase misli, da njegova družina je pa res čudna. To je pa res, ja. To je pa res. V tem smislu, mi smo pa res posebneži. Ja. To so fantazije, ki jih razvijamo, dokler ne vidimo, kako je druge. Ne? Uh-huh. Pa kot otrok pač, dokler je v družini, ne more videti, kako je druge. Šele potem lahko to raziskuje. Ne? Uh-huh. Ja. Tako da vsaka družina je po svoje čudna. Uh-huh. Ja. Radi imamo čudnost. Čudnost je čudodelnost, ne? Jaz mislim, da je človeška vrsta zelo nenavadna. Ja. Že v osnovi? Že v osnovi. Ok, odlično. Torej, naslednje nedeljsko kosilo, soočenja, pred, po kosilo, kakorkoli že. Ne na silo. Ne, previdno s tistim, ki to želi. Namreč na ta način se potem tudi bolj plahi lahko pridružijo. Ker tak, potem pa ne bodo želeli manjkati. In pa se razširi ta radovednost na družino, na druge člane. Vedno pa ostane kdo, ki pa hoče zanikati, veste. To je pa tako, vsaka družina ima vse segmente. Ampak prej ste rekli, da enkrat itak se vse zve. Kdaj je to pa po navadi? V neprimernih okoliščinah, kar pomeni, da rane sam še poglabljamo in še bolj pravzaprav zapiramo vrata pred soočanjem. Recimo, pod vplivom alkohola se razveže jezik ali pa pod vplivom drugih substanc. Potem v prepirih, recimo, ki nastanejo ob zapuščinah, se pravzaprav včasih proseptične jame odpirajo. Ja, pridejo pošasti ven. In takrat je stvar popolnoma nekontrolirana. Potoči zvoniti je prepozno? Ne, nikoli ni prepozno. Vedno se da. Ni, vedno se da. Vedno se da. Iskrenost torej, ne? Odlično. Najlepše hvala obema za tale pogovor. Hvala lepa za te nasvete, ki naj ne bodo samo nasveti, ampak naj se spremenijo dejansko v samo prakso. Takole, torej, če potrebujete pogovor, ga začnite sami sabo, potem pa s kakšnim od družinskih članov. Sicer pa še vedno nadaljujemo projekt Rodovna knjiga žensk, kjer predvsem ženske spodbujamo k temu, da zapišejo svojo zgodbo, da ohranijo tiste družinske običaje, rutine, rituale in vemo, da v vsaki družini tudi obstajajo neka nenapisana družinska pravila, ve se, kdaj kdo naredi potico, ob kateri priložnosti, kdo kdaj kaj in zakaj naprej. In zanimivo, to podaljšuje tudi telomere, ki so deoksiribonukleinske kisline in na nek način kažejo na to, kako dolgo bo torej naše življenje. Torej, za več življenja, za daljše življenje, bolj kvalitetno življenje, povežimo se s tistimi okrog sebe. Tudi s sosebi. V bistvu tako, podvomila sem po mojem vsakem naslednjem koraku, ko sem ga naredila, da bom rodila doma. Ja. Ampak, edina opcija, ki je bila, je bila ta, da sem se trudila zaupati vase in takrat sem se odločila in sem si poiskala pomoč.